pridelki iz breze in koprive jačajo rast las, jačajo tudi strukturo lasu. Pomagamo si lahko tako, da vzamemo šop teh cvetov, jih damo v 2 litra vrele vode. Oranžna je njena najljubša barva. Bova dali oranžne delete noter. Danes bova govorila o dveh rastlinah, torej o drevesu in pa koprivi. V tem primeru imava tukaj brezo, Betula pendula, to je srednje visoko drevo, okrasno tako v deblu kot v listih. Kaj bova pa danes pravzaprav pripravljala oziroma zakaj je breza zdravilna? O brezi kot o pripravku za pripravo čajev, ki odvajajo vodo, sva že govorila pred časom. Danes pa bova pripravila izdelke za nego lasišča, las in lasišča. Kaj ti breza, izdelki iz breze in koprive jačajo rast las, jačajo tudi strukturo lasu, preprečujejo mastenje in dajejo sijaj. Torej bova pripravila dva izdelka za nego lasišča. V en izdelek bova dala liste breze, ki so, kot sem že prej rekla, zelo dober diuretik, to pomeni, da odvajajo vodo, delujejo kot uro antiseptik, zunanje pa delujejo protivnetno, tudi na kakšne vnetne procese na koži, tako da bi lahko z poparkom iz brezovih listov negovali tudi aknasto kožo. Midva bova pa danes pripravila izdelek z kisom za masažo lasišča po umivanju las. Kako je pa s sokom breze? Vem, da se spomladi, če delno poškodujemo deblo, izceja sok. Tudi sok je uporaben. V soku niso enake sestavine kot v listih. V soku je največ sladkorjev, do 2% in C-vitaminov. Bi pa rada povedala, da se sok nabira oziroma toči takrat, ko breza še ni olistana. Takrat je vsebnost teh zdravilnih učinkovin v soku največja in tudi soka je takrat več. Ga pa nekateri uporabljajo tudi za pitje svežega ali pa fermentiranega v obliki alkoholne pijače. Ampak mi priporočamo sok, ki še ni fermentiran. Torej pa še nekaj o koprivi. Kopriva, tu imava podzemne dele oziroma koreniko. Ja, ki se v obliki čajnih mešanic notranje uporablja pri benigni hiperplaziji prostate. Midva pa jo bova danes namočila v 90% alkohol. Poudarjam, da naj bo 90%, ker se v tako močnem alkoholu raztapljajo učinkovine, ki so potem odgovorne za zdravo rast las in pa za zdravo strukturo lasu. Zraven bova pa uporabila tudi liste in pa nadzemne dele. Zato sem tudi se že stebla. Rokavice, tako. Čeprav, če bi to strgal od spodaj na vzgor, verjetno kopriva ne bi pikala. Ker tu ima ravno te lasne mešičke, kjer so ti amini, histamin, ki potem, pa tudi mravlična kislina, ki povzroča potem to pečenje. Kot zanimivost bi rada povedala, da so rimski vojaki, ko so šli v severne kraje, vzeli seboj koprivo, kajti menili so, da se, če se bodo z njo natrli, jih bo manj zeblo. To bi midva danes rabila, ker je tako mrzlo. Vetrovno, glede na to, da je junij, ja, je res. Že tukaj je res hladno. Kaj pa zgodba o koprivi, da naj, če bi se natrli s koprivo, naj bi blažila revmatska obolenja? To drži? To drži, ja. Kajti listi koprive vsebujejo učinkovine, ki vstopajo v procese vnetja. Vnetje poteka po različnih mehanizmih in listi koprive zavirajo oba mehanizma. Vplivajo na ciklooksigenazo in pa na lipoksigenazo. Tako notranje kot zunanje. Tako da ni iz trte izvito, da če imaš revmatske težave, da se povaljaj v koprivi. Ali pa natri z pripravkom iz koprive. Sem se kar nekako trudil čim bolj oprati korenike, ampak vseeno je to kar težko delo. V tem primeru gre za zunanjo uporabo, za notranjo uporabo pa je verjetno. Ne priporočamo pripravo čajev iz korenine doma, kajti ne moremo zagotoviti neoporečnosti droge. Tako, ja. Torej se takrat poslužimo pač drugih izdelkov, ki so pripravljeni kakovostno. Listi breze so obtrgani, kakšna je količina približno za liter takega približno pripravka? Približno 2 pesti svežih listov bova še malo narezala. Imava nož, da bo površina večja, da se bo več učinkovin izlužila. Dava v kozarec.
sedaj pa to preliva z kisom. Imava domač jabolčni kis, tako, ne? Ja, drži. Ja, bova sedaj prelila s kisom, približno 200 ml kisa. Kozarec zamašiva in bova to pustila 14 dni ob občasnem mešanju. To je treba mešati in po 14 dnevih se to precedi in se potem masira lasišče lahko s tem pripravkom dvakrat tedensko. Na to pa sledi verjetno kljub temu šamponiranje. To je potem po šamponiranju, spiranje. Ni treba, ja, ni treba potem več sprati z vodo. Torej, kada sej, smo doma? Ja, sej ko ti s kisom natreš lasišče, ta von hitro izhlapi. A, tako. Ja. In to damo verjetno na tem prostor. Tem prostor, na sobno temperaturo, občasno premešamo in pustimo 14 dni. Potem to precedimo, sok stisnemo. Lahko še razrečimo za neoporečno vodo, prekuhano ali destilirano, ali pa kar pustimo koncentriran pripravek. Sedaj pa bova pripravila še podobni izdelek iz koprive, kjer pa bova uporabila korenino koprive in pa nadzemne dele, namočila jih pa bova v alkoholu. V tem primeru lahko liste, verjetno. Narežeš z škarjami, pa tudi stebla lahko uporabiš. Lahko bi pa koprivo namočila tudi v kisu. V tem primeru bi pa lahko kis tudi uživali, da bi ga razrečili v razmerju 1:1 z vodo in uživali žlico takega pripravka zjutraj. O alkoholu sva rekla, da naj bo 90%, da se bo več učinkovini zložilo. Kako pa dozirava tukaj koprivo? Tukaj pa dava 200 do 300 gramov listov in korenine in prelijeva z 300 ml 90% alkohola. To se... Tudi pusti 14 dni na sobni temperaturi, na temnem mestu, občasno se premeša, potem se precedi, lahko se razreči z vodo v razmerju 1:1, ampak jaz svetujem, da se pusti kar v alkoholu in se potem pred uporabo redči. V enakih deležih bi lahko kombinirali liste koprive z listi breze, cvetovi lipe, kapucinke in nadzemnimi deli rožmarina. S poparkom na to spiramo lasišče. Preuretek iz kopriv, žličke olja in jajca, ki ga pustimo stati 15 minut, uporabljamo kot čampon. Zaradi svojih učinkovin pa spada kopriva tudi med najbolj uporabne rastline za zaščito vrtnin. Za pripravo gnojila oziroma škropiva iz kopriv potrebujemo približno kilogram narezanih kopriv, 10 litrov vode. Narežemo jih lahko kar škarjami. V tem primeru bomo uporabili samo nadzemne dele in ne korenin. Kolikor želimo imeti škropivo, pustimo koprive namočene nekje 12 do 24 ur. Kar je več od 24 ur, ni več učinkovito, ampak že nastaja dejansko gnojilo. Škropiva ne rečimo, torej uporabimo kar dobro precejeno tinkturo in s tem lahko tretiramo listne uši na zelenjavnicah in pa okrasnih rastlinah. V tem primeru lahko škropimo fižol in grah. Sicer pa fižola in graha ne gnojimo in pa stročnic ne gnojimo s koprivami. Preostanek narezanih kopriv je Sebastian prelil z vodo in pokril s koprino. V posodi jih bo pustil toliko časa, da se bodo razkrojile. Pred gnojenjem gnojevko zmešamo v koncentraciji 1:10. Uporabljamo jo kot dušično gnojilo. Rastline, ki so leto zaradi manj toplote in svetlobe nekoliko zaostale v rasti, je dobro poškropiti z baldrijanovim pripravkom. Baldrijan je rastlina, ki raste po močvirnih travnikih, predvsem na Ljubljanskem barju ga je sedajle v polnem številu. Rastlina zraste približno 1 meter visoko in cveti v takih socvetjih. Rastlina v biodinamiki uporabljamo v več namenov. Naberemo jo na dan za cvet, dopoldne, ko so še socvetja rosna. Potem jo oberemo samo cvetove, jih zmeljemo na mesoreznico, damo v majhno stiskalnico in iz teh cvetov potem iztisnemo sok. Ta sok pustimo, da fermentira in ko prevre, ga shranimo v neprozorni embalaži, v temni embalaži in shranimo v hladen prostor. Ta sok baldrijana uporabljamo za škropljenje rastlin, za pospeševanje cvetenja,
za zaščito pred nizkimi temperaturami in za pospeševanje cvetenja pri sadnem drevju. Pomagamo si lahko tako, da vzamemo šop teh cvetov, jih damo v 2 litra vrele vode, odstavimo, pustimo stati 10 minut, odsedimo, zmešamo z 10 litri hladne deževnice in potem v vrču intenzivno mešamo 10 do 15 minut. S tem pripravkom potem poškropimo po naših rastlinah. Ker pa je baldrijan na razpolago samo konec junija oziroma v začetku avgusta, bomo tudi mi danes uporabili tole pripravek, ki smo ga izdelali v lanskem letu. V vrč natočimo vode, odvisno od tega, koliko rastlin imamo za poškropiti, uporabljamo pa tega pripravka zelo malo, praktično 4 decilitre na 100 kvadratnih metrov oziroma 40 litrov na hektar. V to vodo smo jo dali v glinast vrč, potem kanemo kapljice tega preparata in sicer na vsak liter vode 1 do 3 kapljice. Tu imamo približno 2 litra vode, 7 kapljic. To je dovolj, količin ne povečujemo. Potem to vodo intenzivno mešamo v levo, tako da se naredi globok lijak. Čakamo, da se lijak ne umiri, vendar ne popolnoma in potem mešamo v drugo stran. Za to mešanje porabimo 10 do 15 minut. S tem so se energije, ki jih posreduje baldrijanov preparat, to so energije toplote, prenesle na molekule vode in vse to informacijo potem z vodo prenesemo na rastline. Ko poteče 15 minut intenzivnega mešanja, zaključimo s tem in vsebino prelijemo v posodo za škropljenje. Z baldrijanom poškropimo sadno drevje, sicer v mesecu maju in juniju, in sicer zato, da pospešimo tvorbo nastavkov cvetnih za naslednje leto. Poškropimo tudi plodovke, paprike in paradižnike, ravno tako na dan za cvet z tem preparatom iz baldrijanoma. S tem pospešujemo tvorbo cvetnega nastavka in v hladnih dneh pomagamo rastlini, da prebrodi te trenutke in da lažje vzdrži nizke temperature. Set za kompostiranje ali enojna koša za biološke odpadke si boste prislužili 3 gledalci, ki boste odgovorili na tokratno nagradno vprašanje oddaje Na vrtu in plastike Skaza. Zanima nas, kaj so stranski produkti uporabe organka. Namig, odgovore lahko poiščete tudi na spletni strani organko.si. V uredništvo oddaje pa jih pošljete na elektronski ali stalni naslov. Ko kombiniramo rastline, ki krasijo balkone in okenska korita, sestavljamo tiste, ki se med seboj dopolnjujejo po barvi, strukturi in načinu rasti. Nasad je lahko narejen tudi le iz rastlin, ki so nam všeč zaradi barve in oblike listov. Irena in Ilka sta v korito tako posadili delno prevešajočo se okrasno koprivo in novo sorto bršljanaste grenkulice oziroma glehome. Dodali sta trave. Uporaben bo nasad majarona, sivke, žajblja, bazilike, pehtrana in petršilja, sladka in dišeča pa kombinacija sivke in jagod. Nasad v sodobnih posodah je tudi domiselno rojstnodnevno darilo. Irena, tole je pa luščen izziv danes, kar počneva, ne? Ja, zasaditev bo zanimiva, sploh, ker najo je pozvala prijateljica, da ji pripraviva darilo. Mislim, da bo zadovoljna s tem darilom, a ti bi bila? Recimo, da bi si želela nekaj vrta čisto blizu sebe. Kaj bova tukaj dale? Poskusili bi zelenjavo, recimo lahko je to cepljen paradižnik. Težko pa zdaj rečem, kaj bi bilo ljubše. Mogoče bi posadili papriko. 3 paprike, a ne? Jaz mislim, da bo zadovoljna. Imela bo pa veliko veselja na svojem malem balkonu, mini vrtiček. Kaj bova še naredili? Se pravi, paprike smo rekli. Potem bova pa še en lonc nasadili. Mogoče malo mediteranskega, lahko bi si vzele limono,
wow, kako je težka. V bistvu ima zelo močen substrat, a ne? Ja, v bistvu so posajene. Ja, posajene so v substrat za citruse. Čakaj, bom jaz držala. Potegneš. Bo šlo. Bo. Super. Zdrave korenine ima. Nasuli smo substrat za citruse. Malo pomerimo. Malo bo treba še dodati, da bo na sredini. Ja. Seveda bo pa morala to limono pred zmrzaljo pospraviti. Če bo le prostora nekje na 15 stopinj, lahko je tudi nekoliko več. Predvsem pa bo na mesto kakšne sobne lončnice namenila večji prostor citrusu. Prostora na terasi ima dovolj, tako da kaj smo še pripravili? Pripravili smo posodo za na ograjo. Ta je sestavljena iz treh delov. V bistvu je fiksiranje možno glede na širino ograje. Prilagodimo lahko na marsikatero ograjo. Posodo napolnimo s substratom. Oranžna je njena najljubša barva. Bova dali oranžne daljete noter. Tri bodo dovolj, ne, za tole. Za ta volumen bo polno že takoj. Tako da bo takoj začela uživati. Njena oblika že na začetku. Super. Ole. Pravzaprav tale grmiček bo celo leto cvetel, delal ji bo veselje. Če bo še odtrgala odcvetele cvetove, bo tako rastlino spodbudila, da bo še več popkov nastavljala in potem bo v bistvu celo leto simpatična zasaditev. Lej, še tole sem jaz mislena, da bi pripravile, tole so tudi eni trindovski lončki za obesati ali, ali za na polico postaviti. Se pravi, meto. Tole meto bova dali zraven, ki je primerna za poletne čajčke ali mogoče za kakšne napitke, karkoli za porabiti, pa malo sivke, za malo cvetočega mediterana, provanse. Torej, imava pripravljeno, ne? Tole bova odnesli zvečer na zabavo za rojstni dan najini kolegici, ki živi v 9. nadstropju. Prej je imela hišo, zdaj sva pa mislim, da tole res lušno pripravili, da bi imela miniaturni vrtiček na terasi. Izbrali smo nekaj zelišč, malo roz, stalno drevo in pa nekaj zelenjave. Za začetek bo trendovski lonci, moderna kombinacija, pravzaprav je ena družina, združba rastlin, ki bo delala veselje in pa korist. Kaj meniš? Potrebovale bo edino pomoč, vsa bo bova žele moške, vzele, ja. Ja, in mislim, da bomo zmogli. Ja, super. Jaz se že veselim. Upam, da bo tudi njej všeč.